Včasih lahko že preprost seznam imen pove neverjetno zgodbo o glasbeni duši nekega naroda. Danes se bomo lotili prav tega. Potopili se bomo v seznam več kot 500 slovenskih narodno-zabavnih ansamblov in skušali ugotoviti, kaj se v resnici skriva za imeni, kot sta recimo Mladi Gamsi ali pa Zvita Feltna. In kot bomo videli, se za njimi skriva presenetljivo bogata zgodba o kulturi, vrednotah in identiteti. In to je vprašanje, ki si ga bomo danes zastavili. Na ta dolg seznam imen ne bomo gledali kot na neke suhoparne podatke. Ne, na to bomo gledali kot na kulturno skrivnost, ki čaka, da jo odkrijemo. Vsako ime je namig. Ko prvič pogledamo ta seznam, je občutek, res je ogromen, na stotine imen, od tistih čisto tradicionalnih pa do nekaterih, ki so, odkrito rečeno, precej bizarna. Ampak veste kaj, ravno v tej navidezni zmedi se začenjajo kazati prvi obrisi zgodbe. Kmalu začnemo opažati nekaj zanimivega. Neki vzorci se kar ponavljajo, besede se ponavljajo in te podobnosti namigujejo, da je za tem nekaj več. Samo poglejmo besedo mladi. Pojavlja se znova in znova in znova. To je naš prvi namig o temah, ki jih bomo raziskali. Torej, kako se lotiti tega labirinta imen? Kje sploh začeti, da bi osmislili ta ogromen seznam? Pa začnimo z razvozlavljanjem prvih namigov. Pa poglejmo prvo poglavje. Lahko bi mu rekli seznam predvajanja naroda. Začnimo z dekodiranjem teh imen in poglejmo, kakšne zgodbe so v resnici vtkane v glasbeno tkivo Slovenije. In to nas pripelje do druge točke, zvoki domovine. Verjetno prvi in najmočnejši vtis, ki ga dobimo z tega seznama, je globoka, res globoka povezanost z naravo in z domačim krajem. In to, verjemite, sploh ni naključje. Kar je pri tem res zanimivo, je, kako ta imena glasbo dobesedno zasidrajo v slovensko pokrajino. Poglejte, slapovi, javor, storžič, to niso samo neke lepe besede, kaj ne? To so prave podobe, občutki, ki glasbo takoj povežejo z naravno, skorajda idilično identiteto. In ne gre samo za naravo, tudi geografija igra ogromno vlogo. Ansambli s ponosom nosijo ime svojega kraja ali regije, Primorski fantje, Dolinski zvoki. To je kot neka glasbena osebna izkaznica. Takoj veš, od kod prihajajo in komu pripadajo. Če imena ansamblu glasbo postavijo v prostor, jo naslednja tema postavi v srce skupnosti, v družino. Razširjenost priimkov namreč kaže, da je ta glasba pogosto tradicija, ki se predaja iz generacije v generacijo. Samo poglejte, kako pogosto se pojavljajo priimki. Ansambel bratov Avsenik, ansambel Franca Miheliča. To ni samo ime benda, to je dediščina, to je družinsko ime, ki se prenaša naprej in ga je treba negovati. In če morda kdo dvomi, samo en podatek. Beseda bratov se na tem seznamu pojavi več kot 10-krat. Več kot 10-krat. To resnično pove vse o tem, kako ključna je vloga družine in sorodstva v tej glasbeni sceni. To je vez, ki je veliko močnejša od zgolj poslovnega sodelovanja. Ampak, da ne bo pomote, narodno-zabavna glasba ni samo neka serijna zadeva o naravi in družini. O ne, v teh imenah se skriva tudi, recimo temu, ena precej duhovita, včasih prav čudna plat. Bodite pripravljeni na nekaj presenečenj. Tukaj je prvi primer. Hozentregari, kaj bi to lahko bilo? Pomeni tisti, ki nosijo naramnice. Ja, res, tako preprosto. To nam tako pokaže tisto igrivo, prizemljeno plat žanra. Nič usvišenega, ampak nekaj povsem vsakdanjega in humornega. Naslednje ime pa zveni veliko bolj dramatično. Peklenski muzikantje. Dobesedno glasbeniki iz pekla. To je pa že kar presenečenje, kaj ne? V enem sicer precej, recimo tradicionalnem žanru, takšno drzno ime. To si človek vsekakor zapomni. In za konec te naše male parade čudnih imen, morda najboljše, Zvita Feltna. Ukrivljeno platišče. To je to. In to ime samo potrjuje, da je ta glasbena scena polna domislec in nepričakovanega smisla za humor. Je nekako čudaško, ampak hkrati genialno. Dobro, pa poskusimo zdaj vse te koščke sestaviti. Imamo naravo, imamo družino, imamo humor. Kakšno sliko dobimo, ko vse to združimo? Tale tabela prav lepo prikaže, kaj smo odkrili. Imamo imena, ki govorijo o naravi in kraju, kot recimo Storžič ali Primorski fantje, in ta razkrivajo globoko vez s pokrajino. Potem je tu družina in dediščina, recimo bratov Avsenik, kar kaže na pomen tradicije.
Seveda so tu tudi čustva, kot upanje ali smeh. In na koncu tista pika na i, humor in posebnosti, kot naprimer naša zvita Feltna, ki pokažejo edinstven igriv karakter. Vse skupaj se res lepo sestavi v eno celoto. In to je morda bistvo vsega. Vsako od teh imen je kot majhen košček sestavljanke. Ko pa jih sestavimo, dobimo sliko glasbene kulture, ki je, globoko ponosna na svoje korenine, pa naj bodo te v naravi, družini ali pa v smislu za humor. In za konec, morda en izziv. Takšen način razmišljanja lahko uporabimo kjerkoli. Malo prisluhnite, kakšne zgodbe se skrivajo v imenih, besedah in izrazih znotraj glasbe in kulture, ki nas obdaja vsak dan.